Hej, tukaj Sabina in tokrat bom predstavila, katera smrečica je najbolj trajnostna. Imamo več vrst smrečic, umetne, naravne, tiste, ki jih lahko posadimo, tako da tokrat bomo šli čez vse te opcije in predstavim, katera je najbolj trajnostna varianta. Pa začnimo! Mi imamo umetno smrečico. Smrečica, ki je zdaj stara že nekje 15 let, torej jo vsako leto ponovno sestavimo in jo na to tudi skrbno pospravimo v škatlo in tako prihranimo za naslednje leto. Ne glede na to, da je smrečica plastična, se pravi vsebuje plastične delce, je lahko trajnostna. Zakaj? Ker jo imamo več časa, več let. Torej, da ne kupujemo vsako leto druge smrečice in enako velja tudi za okraske, lučke in tako naprej, ampak da tisto, kar imamo, uporabimo znova in znova in znova, torej več let. Recimo, mi imamo to smrečico že 15 let. Pri okraskih poskrbim, da jih imamo čim dlje časa. Te okraske imamo mi že več kot 10 let in na ta način poskrbim, da je čim manj odpadkov. Okraske, ko pospravimo smrečico, shranimo na neko varno mesto in jih uporabimo znova naslednje leto. Ravno kar smo ugotovili, da so nekateri okraski še starejši in sicer iz leta 94, torej veliko več kot 10 let. Če se kakšen okrasek razbije, ga pa hitro pospravimo. Druga varianta pa je, da kupite že posekano smrečico. To pripeljete domov, jo okrasite in ko odsluži svojemu namenu, jo pravilno zavržete. Lahko jo kompostirate kar doma ali jo zavržete med organske odpadke. Seveda jo prej razžagate, da bo to seveda nekoliko lažje. Slabost posekane smrečice je ta, da ta ne bo več živela dalje. Torej, ko bo odslužila svojemu namenu, jo boste zavrgli med organske odpadke. Seveda lahko njene veje še za kaj uporabite, recimo kakšno zastirko, ampak to je načeloma to. Najbolj trajnostna izbira smrečice pa je tista, ki jo lahko posadimo. To je smrečica, ki jo kupimo kot sadiko, jo imamo lahko eno leto doma ali več let in jo na to po uporabi zasadimo v gozd, nekam v naravo. Če jo boste uporabljali več let, predlagam, da jo presadite v večjo posodo, zato da bo imela prostor za svoje korenine. Na to pa po uporabi zasadite to smrečico nekam ven, kamorkoli, lahko tudi na svoj vrt. Tale smrečica je lahko kjerkoli, lahko je zunaj ali notri in pri nas smo se odločili, da bo šla kar ven pred vhod in ker imamo take lučke na baterije, je praktično lahko kjerkoli. Otroci pa naj poskrbijo z dodatno okrasitev in sicer lahko sestavijo progo s vodi, ker je ful lušten, ker gre pol vlakec, pa dela ču-ču. Naš Alex tudi zelo rad sodeluje. Me pa zanima, a vi date kakšno darilo za božične praznike tudi za vaše kužke? Nekatere smrečice so bolj trajnostne, nekatere so malo manj trajnostne. Ampak vseeno, če neko stvar dlje časa uporabljamo, je bolje. Mene pa zanima, kakšno smrečico imate vi doma. Tako da dejte zapisati spodaj, mi se pa spet gledamo naslednjič v Bolje za okolje. Čau, čau!